letos bom prenehal kaditi, shujšal bom in pečel se bom nekoliko bolj zdravo prehranjevati. Vse to so bile nekatere od mojih novoletnih zaobljub. Meni ne gre najbolje, kako zelo pa se jih ne držijo naši dragi someščani, pa bomo preverili zdaj. Gremo. Ste si letos zadali kakšno novoletno zaobljubo? V bistvu novoletnih zaobljub, vsako leto imam zaobljube, ampak ne ravno novoletne, ne, ampak življenjske zaobljube. Zali kakšno? Ja, to, kar si pač človek želi, da čim prej uresniči, ne, ali pa čim boljše, bom rekla. Ne, nisem, nikoli si jih ne in tudi danes je nisem. Zakaj ne? Ker sproti, z dneva v dan pač poskušam bolj živeti. Ne. Da bom še dolgo živel. Nič, razen da bi tak bilo, kot je bilo. Gospod? Enako. Pa kaj menite, ljudje načeloma uresničujemo svoje zaobljube ali je to vse skupaj bolj tak, stvar decembra? Odvisno, kako daleč si z to zaobljubo. Ne? Če prenašaš iz prejšnjega leta, verjetno si dokaj blizu, če pa so nove, pa včasih uresničijo, včasih pa tudi ne. Ne, ma, ne vem, po mojem, da ne. Po mojem, da se tega večinoma ljudje ne držijo. Bolj tak, po moje. Mislim, da se noben ne drži tega. Pa po moje odvisno vsakega posameznika tudi, ne, pač koliko je pripravljen se res tega držati. Pa. Aha. Ja se držim. Mislim, da je finta, ja. Nič. Jaz sem si recimo zadal, da hočem letos na vsak način malo shujšati. Me zanima, če imate kak predlog za mene. Manj jest. Ja, kar se kajene tiče, mah, ni panike. Kakšen čik vsake toliko vas ne bo pokopal. Kar se hrane tiče, pa je postavljena lepa knjiga. Si to, kar ješ. In tam noter lepo povedano, da je zelo v redu, če človek pazi malo, kaj poje. Šport? Ne vem, šport, ja, pa bolj zdrava prehrana. Ja, pazite pri prehrani in pa gibanja dosti. Za bolj zdravo. Vsak dan na sprehod eno uro. Pa ne zvečer lumpat predolgo. Ta bo težko. Gospod, če vi imate kakšno idejo za me?